Živjo. Pozdravljena, Živjo. Najprej, a se nam lahko predstaviš, kaj to sploh je Miss Earth? Ja, sem Laura Škvarc, sem Miss Earth Slovenije 2015. V bistvu Miss Earth predstavlja, jaz sem predstavnica narave. Vse gre v bistvu v zvezi z okoljem, zdravim načinom življenja, zdrava prehrana, eko, bio, bolj se k temu nagibamo, podpora seveda slovenskim kmetovalcem, obrtnikom. Kako ti je pa kaj sejmu všeč? V bistvu, ja, letos sem prvič na sejmu prisotna, mi je zelo všeč. Vzdušje tukaj je zelo preprosto, ljudje so zelo prijazni, nasmejani, imamo se super, no. V bistvu vsem razstavljalcem seveda želim, da bi še naprej čim bolj produktivno in pa uspešno delovali. Obiskovalcem pa, da se imajo fajn, da uživajo, da čim več stvari si ogledajo, da pač nosijo ta sejem v lepem spominu in da se vidimo še seveda spomladi. In drugače, kakšno zvezo ima to Miss Earth s tem sejmom? Ja, v bistvu, ko sem že povedala, sem ambasadorka kluba, konjeniškega kluba Komenda. Zato sem tudi tukaj prisotna. Zaradi tega, ker je vse v zvezi z naravo, kmetijstvom, seveda podpora slovenskim kmetovalcem, obrtnikom, zato smo tukaj prisotni. V bistvu imamo svoje poslovne partnerje, ki jih tukaj tudi predstavljamo, kot so Avto Triglav, podjetje Simc. No super, Laura, najlepša hvala za pogovor in lepo poslovanje želim še naprej. Najlepša hvala.